Lično, upam, da nam ne bo zmanjkalo časa, ker bi o vaši organizaciji želela še nekaj povedati, pa vendar, če se vrnem nazaj k dihanju, pravite, da ima... To je zdaj stres. Prosim, da to ostane. Opa, opa! Opa! Kaj pa te to je zdaj? Aj, že tako bi bi radi mamico uničili našemu otroku. Ja, direktno. Recimo, da imam trdo glavo. To je moglo biti fest.